Zmajevka. Ob vznožju košute je v starih časih stala kovačija. V njej je koval kovač, ki je imel dela vedno na pretek. Ogenj na njegovem vignju ni ugasnil dan in noč, ker je na njem nenehno tlelo oglje. Zato pa je kovač požgal toliko oglja, da mu ga ni bilo nikdar zadosti. Kadar ni koval, je v gozdovih košute podiral drevje, zlagal cepanice v kope in oglaril. A oglarjanje je rečilo hosto. Nekega dne je prišel kovačijo gozdni mož in dejal kovaču: "Hoste na košuti so moj dom, tamkaj živim in lovim divjad, da se preživim. Če pa boš posekal vse drevje, bom umrl od gladu." Kovač se je zlobno zasmejal in dejal: "Tebi ni žitka brez lesa, meni pa ni bitka brez oglja. Tebe redi divjad, mene pa delo. Zato bom podiral drevje in oglaril, dokler bom koval. Če ti na košuti ni všeč, pa pojdi drugam divjad lovit." Hostnik se je žalosten vrnil na košuto. Dan in noč je razmišljal, kako bi se kovaču maščeval. Nekega večera je spet prirobantil kovačijo. Pod pazduho je stiskal petelinčka. Dal ga je kovaču in dejal: "Zadnjič sem te prosil, da ne bi sekaval host na košuti. Pa si posekal že toliko dreves, da nobena divjad ne zaleze več v moj gozd. Prisilil si me, da grem drugam. Preden pa odidem, sem ti prinesel tegale petelinčka. To je edina živa stvar, ki jo še imam. Vzemi ga in krmi, dokler ne bo zrel za podnož." Potem je hostnik izginil kdo ve kam. Kovač pa je petelinčka zaprl v kurnik in zamrmral: "Za kovačnico je travnik, kjer se boš lahko pasel. Ko pa boš odrastel, te bom zaklal." In res se je petelinček vse dni pasel na travniku za kovačijo, zraven pa rasel, da je kmalu prerasel vse peteline v sreni. A bolj ko je rasel, bolj div je postajal. Podil se je okrog kovačnice in vsakega, ki je prišel k kovaču, tako okljuval, da je zbežal pred njim. Kovač ob vignju je vse to opazoval in se smejal. Potihem pa se je veselil, da bo za got imel pečenko, ki je bo za vso družino več kot preveč. Toda petelin ni počakal kovačevega godu. Neke noči je v polnoči divje zakikirikal, da je njegov močni glas razrušil kokošnjak in da je odmevalo od vrha košute in so se v Šentanski dolini prebudili vsi ljudje. Potem je razprostrl kreljuti in sfrfotal na vrh košute. Tamkaj je kikirikal do belega dne. Ko pa je šlo sonce, je na pečino znesel jajce in odletel. Vroče poletno sonce je ves dan ogrevalo petelinje jajce. In iz njega se je izvalil zmajček. Takoj se je zaril pod zemljo, da bi se skril pred pastiri. Pod zemljo pa je rasel in rasel, da je prerastel pod zemsko votlino. Nekega dne se je oprl ob skalnato pečino, da je gora počila. Skalnati vrh košute pa se je odlomil in zgrmel v dolino, ter porušil kovačijo, da o njenem vignju ni ostala niti sled. Tako se je hostnik maščeval kovaču. Skali, ki še zdaj leži ob cesti med Ljubeljem in Tržičem, pa so ljudje v Šentanski dolini dali ime Zmajevka.